Pozdravljeni, moji malčki. Tudi danes imam za vas pripravljeno pravljico. Zato se hitro stisnite k svoji igrački in mamici ter očku ter prisluhnite zgodbi o siromašnem mlinarju in mucki. Živel je mlinar, ki ni imel otrok. V svojem mlinu je zaposlil 3 pomočnike. Enega starega, enega mladega in enega vajenca. Nekega dne jih je mlinar poklical k sebi in jim rekel takole. Vsi 3 pojdite v svet in tisti med vami, ki bo pripeljal najlepšega konja, bo moj naslednik. 3 pomočniki so se podali na pot, toda starejša 2 seboj nista hotela vzeti najmlajšega. Janezek je bil ta. Odpeljala sta ga v gozd in se dogovorila, da se med potjo namerno izgubita. Janezek je bil zaradi njune prevare silno žalosten. Na lepem pa se je ob njem znašla majhna progasta mucka in zamijavkala. Če mi boš 7 let zvesto služil, ti bom v zameno podarila najboljšega konja, kar jih je kdo videl na tem svetu. Janezek je mucki sledil. Pripeljala ga je v grad, v katerem so živele same mačke. Prijazno so sprejele Janezka, ga posedile k mizi in mu igrale na glasbila. Zjutraj je gospodarica gradu mladeniča poslala na delo. Dala mu je sekiro in srebrno žago, da bi nasekal nekaj drv. Janezek se je takoj lotil dela in kmalu je nasekal drv za manjši gozdič. Nato mu je mačka ukazala, naj zlato koso pokosi travnik pred gradom. Janezek je, kot bi mignil, nakopičil velik kup suhega sena. Mačka pa mu je čestitela. Zelo sem zadovoljna s teboj, Janezek. Čas je mineval in Janezek se je spraševal, kdaj bo dobil obljubljenega konja. Ko bo zgradil majhno hišo iz srebrnih tramov, mu je obljubila mačka. Mladenič je z enako vnemo poprijel za delo. Kmalo je na travniku stala prekrasna hišica. Mačka je bila nadvse zadovoljna. Danes je minilo natanko 7 let, odkar si stopil k meni v službo. Poberi siromašna oblačila, v katerih si prišel, in se vrni k svojemu gospodarju mlinarju. Jutri ti bom sama pripeljala konja, ki sem ti ga obljubila, v zameno za tvoje vestno delo. Ko je Janezek prišel v mlin, mu 2 pomočnika, ki sta se bila vrnila že davno prej, nista prizanašala žaljivkami in posmehom, čeprav sta svojega potovanja pripeljala le 2 bedni kljuseti. Stari mlinar je godrnjal. Kako je mogoče, da si vseh teh letih nisi bil sposoben priskrbeti vsaj novih oblačil? Toda naslednjega dne se je na poti pojavila razkošna zlata kočija, iz katere so izstopile mačke. Takoj, ko so se dotaknile tal, so se spremenile v lepe mladenke. Pisana mačka pa je postala čudovita princesa. Obrnila se k Janezku in mu rekla, pripeljala sem tvojega konja. Pokazala mu je konja, privezanega za kočijo. A kakšen konj je bil to? Na hrbtu je nosil psa, ki je nosil majhno veverico. Skočila sta na tla in se v hipu spremenila v služabnika in spletično. Janezka sta oblekla v imenitna oblačila in princesa ga je odpeljala v srebrno hišico. Srebrna hišica se je spremenila v razkošno palačo in Janezek je še danes njen srečni gospodar. Zgodbice s srečnim koncem je konec. Zdaj pa hitro zobke umit in okrtkovo deželo. Pa lahko noč?